V Sloveniji se prepogosto dogaja, da sodni postopki padajo zaradi postopkovnih napak ali pa se sistem izkorišča za obračunavanje z drugače mislečimi. Prav neverjetno se zdi, da legalno pridobljeni prisluhi, ki so osrednji dokazni material v zavržni aferi župana največje slovenske občine, ne bodo smeli biti uporabljeni, ker je tožilka zamudila dvoletni rok za začetek kazenskega pregona. Dejstvo je, da imamo pravno državo dveh dimenzij. Ena je tista, ki deluje za navadne državljane in državljanke, druga pa tista, ki deluje za elito in za nedotekljive. In prav zaradi tega načina delovanja pravosodja lahko ljubljanski župan izjavi, da mirno spi. Seveda oko pravne države je zanj povsem slepo in to je zaskrbljujoče. Pravna država mora delovati za vse enako, pri tem ne sme biti nobenih razlik. Krivice, ki se dogajajo v Sloveniji, so prevelike in jim je treba reči odločen ne. In seveda kot predsednica države se bom borila za to, da bo pravna država enaka za vse državljane in državljanke.